Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Naša tokratna gostja je zdravnica Alenka Forte. Ni samo zdravnica, je tudi občinska svetnica in je tudi predsednica odbora za zdravstvo pri strokovnem svetu SDS. Tako sem prav povedal. Dobrodošli v našem studiu. Hvala za povabilo. Pred časom sva že govorila tudi o zdravstveni reformi. Verjamem, da so nekateri že pozabili, o čem ste takrat govorili, ker je to kar obsežna tematika. Tudi se mi zdi, da zdravniki nekako bolj poznate to tematiko, vam je bliže kot nam, ki nismo povezani z medicino. Ampak najprej bi se pa ustavil pri eni besedi. Imamo ministrstvo za zdravje, ne ministrstvo za zdravstvo. Pa smo imeli nekoč ministrstvo za zdravstvo. Meni bolj se sliši ministrstvo za zdravstvo. No, mislim, da je to uvedel en od bivših ministrov. Ne vem, če so ravno to slavisti uvajali, kaj je bolj pravilno, ampak meni se zdi, da je zdravstvo kot kompleksen sistem infrastrukture, zakonodaje, sistema zavodov, delovanja, prej zdravstvo kot neka velik vozlič ali pa klopčič nekih spletov, zakonodaje, zavarovalništva, javnih zavodov. Tako da zdravje je neka kakovost, ki jo imamo ali jo pa nimamo. Ne? Zdravstvo je pa velik klopčič in kot vidimo, ne, z veliko tudi odkritimi neznankami zdaj v zadnjem času. Katerih se bova še dotaknila. Kakšno je trenutno zdravstvo, področje zdravstva v Sloveniji? Ste zadovoljni s tem, kar je recimo v zadnjih letih? Ne, seveda ne. Slabo je in gre vse na slabše. Predvsem, ker je trenutna vlada obljubljala reforme, ki so se jih nekje v svoji koalicijski pogodbi zavezali, a ne? Če to sledite in v bistvu je mandat gre že v tretje leto, in mislim, da je bila ena od njihovih prioritet čakalne dobe, pa poglejte, kje smo danes. A ne? Kje smo? Slabo. Podatki, ki so nekje javni, da naj bi 120 tisoč ljudi čakalo na neke posege, je to samo vrh ledene gore. Namreč zajema se podatke samo za 15 storitev oziroma operativnih posegov. In na seznamu teh 15 storitev oziroma operacij je 120 tisoč ljudi. Vemo pa, da je čakajočih blizu 400 tisoč preko dovoljenih dob. Torej, to je pač en pilotni projekt, ki si ga je nekdo zamislil, ne? Je pa to samo vrh ledene gore. Ampak niso samo čakalne dobe problem. Ne? Čakalna doba se sliši, ja, prekomerno čakanje, ampak zatem so ljudje, ne? Zatem je trpljenje, zatem so ljudje s strahovi, s bolečinami in je to, bom rekla, meni kot zdravniku takšen absurd, ne? Da mi kot zdravniki, ki bi znali pristopiti k temu problemu, pa pustimo korupcijo pa preskakovanje. Vendar, glejte, jaz sem imela nedavno spor z odgovorno osebo, ki se je spomnila tega elektronskega naročanja. Ne more računalničar, ne more nekdo iz pisarna ven zajeti tega problema bolnikov, ki prihajajo, ki so različno bolni, ki rabijo različno hitro obravnavo. Ljudje, vsi, ki imamo problem, želimo seveda in je človeško. Danes, jutri bi bil, a ne, ker bolečina in strah, kaj je zdaj to hudega, sploh pri onkoloških bolnikih, a ne. Normalno je, da človek čuti strah in da želi in da bi vse naredil tudi sorodnik nekoga za svojega, a ne, da bi bil... To je ta človeška obravnava, ne elektronska. Tako, človeška, ampak glejte, ko imaš zdravnik pred seboj danes, a ne, paciente, bi se moral držati, če ne bi delal sam triaže, samo tega, kar je recimo splošni zdravnik do tedaj naredil za pacienta in kako ga je opredelil, a ne, po stopnji nujnosti. In tukaj... Teh je pa več, ne? Ja, ampak tukaj, veste, je spet tako. To je spet zelo individualno, a ne. En osebni zdravnik bo
rad označil dve, če ima pacijenta, ki mu zelo teži, bom rekla, oprostite. Ne? Nekdo pa mirno čaka, pa je mogoče mnogo bolj boven, ne? Pa bo zdravnik mirno označil s tri. Ne? Tako da tukaj, to je zelo večplasten problem. Ne? Treba je, jaz govorim zdaj kot zdravnika, ne? Da res osebni zdravnik ima enak pristop in da naredi vso diagnostiko za vsakega pacijenta enako. A ne, da je pri tem, kako on razvršča in označuje na napotnici, vedno, bom rekla, ima enak odnos do vsakega pacijenta. A ne? Ne tisti, ki mu je že 10-krat a ne, po glavi hodil, mu bo rajše označil z dve, ali pa celo bo entitetu ena uporabo, ko je to nujno stanje, pa sploh ni nujno stanje. Ne? Tako da, glejte, to je večplasten problem, torej natančne opredelitve že splošnih zdravnikov, a ne? Potem pa naprej tudi nas, a ne? Do katerih so ljudje napoteni, a si vzamamo čas za triažo, a ne? A pregledaš dokumente, ki so priloženi, včasih ni nobenih dokumentov in si dolžen potem glede na navedbe tudi sam videti, a ne? Ko imaš paciente veliko z dva označenih, a boš zdaj ti tistega, ki ima priloženo recimo neko dokumentacijo, pa je, kaže tam na alarmantno stanje, a ne? Kako boš ti paciente razvrščal? To ne more narediti računalniški sistem. To morajo delati ljudje, ki so vsakič poglobljeni, bom rekla, zelo natančni in zelo pošteni do vsakega pacijenta, posameznika. Ne? Torej, problem čakalnih dob ne more rešiti birokracija, ki so jo zdaj postavili. To je mimo odnosa pacijent-zdravnik v pač neki stiski, kako to rešiti, ne? Ampak ni rešitev v elektronskih čakalnih seznamih. To mislim, da je zgodba vsaj v polovici min, a ne? Saj prav, da so evidence, da je red, a ne? Ampak ne more pa to nadomestiti pravega odnosa med osebnim zdravnikom in pacijentom in potem, ko tak pacijent prihaja na sekundarni nivo, da tam ponovno zdravnik preceni, a ne, in da je pošten do vseh, ki so mu zaupani. Čakalne dobe, torej so tiste, ki so rak rana našega zdravstva, kaj pa druga področja? Druga področja pa seveda totalna podhranjenost, zastarela oprema, manjek kadrov, mi nimamo nobenih normativov in standardov, zaradi tega tudi stavka Fidesa. A ne? Pri nas je treba narediti dela, kolikor ga pač je tisti dan. A ne? Nihče se ne vpraša o izgorelosti zdravstvenega kadra, ne? O preobremenjenosti, kar je logično, ker če vi pogledate statistične podatke Evropske unije ali OECD-ja o številu kadrov, pa naj si bo to zdravnikov, medicinskih sester, ostalega negovalnega osebja. Če gledate podatke o opremljenosti naših ustanov, a ne, smo mi v zadnji tretjini OECD-ja, se pravi v spodnji polovici Evropske unije, so bili pa časi, a ne, ko smo bili zelo visoko. Torej, naša medicina je v zadnjih 15 letih zelo regredirala. Tukaj bi opozorila mogoče celo na eno tako področje rakavih bolezni. Ne, zelo radi se pohvalimo z dobrimi podatki, ampak ko pa gledate detaljne, bolj statistične podatke, pa žal Slovenija zaostaja pri oceni, kako pacienti kakovostno zdravstvo dobijo, ker tukaj Slovenija sploh ne poroča teh mednarodnim inštitucijam. Ali pa recimo, kakšno je petletno preživetje za vse rake, ne? Smo pa na slabšem. Tako da so nas že višegrajske države, bom rekla, prehitela in smo na katerih segmentih med najslabšimi v Evropi. Torej, ko vi gledate zdravstvo, se ne morete vi vzeti ven iz, ne vem, sistema vrednotenja, statistike, analize, 3-4 dobre. Vi morate celo sliko pogledati. In tukaj pa bi jaz očitala sedanji ministrici, ne, da je pa tukaj zavaja javnost, ker kadarkoli se je pojavila, ko je imela tisto analizo famozno strani WHO narejeno, a ne, ona je samo lepe stvari povedala. Vse ostalo, pa vse na tisto, kar nas Evropska komisija opozarja, vse ostalo statistiko je pa zamolčala. Ne. In še to, a ne, reforme, tudi reforma zdravstva. Se pravi, nič ne kaže. Lejte, tretje leto mandata, a ne, in v dveh letih smo dočakali kome analizo zdravstvenega stanja. Sedaj pa, ko je pritisk koalicijskih strank, Desusa in SD-ja, pa nekaj nastaja in ni še prišlo v javnost, bil pa deadline 12.12. lansko leto, pa je obljubila zdaj že za včeraj, a ne, in se še kar izmotavajo. Po drugi strani ste pa
vsaj v dveh opozicijskih strankah, tako v Novi Sloveniji kot v SDS-u, pripravili neko svojo reformo, pa so, pa že tudi javno predstavili, pa ste dobili kakšen klic, recimo iz ministrstva, da bi se pa kaj posvetovali mogoče, pa da bi vprašali, kje so vaše dobre rešitve, pa da bi jih uporabili. In moram reči, da so se tukaj zdravniške asociacije zelo trudile, to vodilna je Zdravniška zbornica Slovenije in Fides, da bi se vendar širše začelo v javnosti pogovarjati o tej problematiki in kje so rešitve. Torej, najprej treba dobro poznati probleme, potem pa ponuditi neke rešitve, ne? Ampak politika je zato povsem gluha zadnja 3-4 leta. Ne? Probleme po vašem pozna ministrica? Ne vem. To težko ocenjujem, ampak glede na to, kako se stvari loteva, mislim, da je težko, ker ni poznavalka zdravstva. To pa lahko trdim zagotovo. Čeprav je gospa ekonomistka, pa nekaj časa na eni od zavarovalnic delala, mislim, da gospa ne razume zdravstvenega sistema, sploh ga ni ponotranila in v tem času mislim, da se tudi ni potrudila, da bi problematiko res v globino prepoznala in potem iskala rešitve. Meni se zdi to preprosto, če jaz nekaj ne razumem, ne? Se obkrožim z ljudmi, ki tist problem razumejo in ga potem oni svetujejo pa rešujejo. Zdaj, a to ni tako? Mislim, ne vem, če zadoščate dve državni sekretarki, da bi poglobljeno te probleme. Sem prepričana, no, da se trudi ta... No, pa se je zdravniška zbornica, pa... Ne, to pa, lejte... Tega pa ni. Ne, glejte, kakor jaz vem, predsednik zdravniške zbornice ni dobil odgovora za prvi pogovor z novo ministrico 9 mesecev. Torej, ona sploh se ni... Ampak pogledajte, se to je simptomatsko za to vlado, ne? Da se pravzaprav ognejo stroki in, bom rekla, nekemu znanju, ampak se grajo neko svojo politiko. Ne? No, ko ste vi verjetno na stranki v tem strokovnem odboru, v odboru za zdravstvo, premlevali, pripravljali analizo trenutnega stanja, ste verjetno pripravili tudi recept oziroma rešitve. Glejte, enostavnega recepta ni, ampak prav gotovo potrebujemo drug sistem zdravstva, kot ga imamo. Mi imamo še vedno socialistični sistem, kjer nam stalno, bom rekli, ljudje, ki to zagovarjajo, govorijo, a ne, da je to javno zdravstvo, brezplačno zdravstvo, ampak poglejte, a imamo mi brezplačno zdravstvo? A je zdravstvo dostopno za preprostega državljana, za nekoga? Poznam ljudi, ki komaj hodijo, trpijo hude bolečine, čakajo 2 leti na operacijo kolka. A je to, in če bi si sam plačal, a ne, bi bil lahko operiran verjetno 14 dneh. A je to, je to javno in dostopno? Seveda. In mi nimamo, to je samo farsa. V bistvu je to samo zloraba pojma javno zdravstvo, mi ga pa že dolgo nimamo, ker ni dostopno. To, da so javni zavod, kjer se nastavljajo direktorje strani oblasti ali na lokalnem nivoju v zdravstvenih domovih ali v bolnišnicah. A ne? In da vlada, da vlada postavlja, bom rekla, direktorje in svete zavodov, a ne? To je edino, kar je javno. A ne? Vse ostalo pa vidite, a ne? Da je ena huda kuhinja korupciji, če se spomnite za nazaj, že afere z operacijskimi mizami v kliničnem centru. Pa še nič razčiščenega. Lejte, od takrat je vse potihnilo in potem, ko je zdaj v tej novi vladi, ko je naša poslanska skupina začela postavljati neprijetna vprašanja, ko je začela opozarjati na korupcije, na alarme, ki so prihajali iz, bom rekla, zdravstvenih ustanov, ko so se prvi članki tudi recimo v Financah pojavili o korupciji, ne, ko je naša poslanska skupina zahtevala to preiskovalno komisijo in ko je začela z delom, ne, takrat pa je začelo kar deževati v medijih, so kar med seboj tekmovali, kdo bo več koruptivnega odkril, a ne, in tudi ta famozna Tarča, a ne, vsa čast tem novinarjem, da so se bili voljni izpostaviti in to raziskati, ampak glejte... Ampak so dregli tako močno, glejte, da je skoraj, ampak da ni to, več... Glejte, oni so se potem so videli, da je pa pač ni več hec, a ne, in če mediji kaj nase dajo, pa vendar morajo, a ne, se iti raziskovalno novinarstvo in so se šli, a ne, in so dopolnili z nekimi zelo konkretnimi podatki, kjer so pač tudi primerjave s skandinavskimi deželami prinesli, a ne. Mislim, ampak veste, to ni bilo, da se je takrat začelo. Glejte, od takrat, ko so bile te afere z preiskovalnimi mizami, zakaj od takrat se ni šlo točno skozi raziskovalno novinarstvo? A veste, da je kar nekaj let bila tišina. A ne? Tako da, če bi bila volja, bi to že zdavnaj bilo
prepoznano, ne pa, da se je potem neka širša družba začela ukvarjati s tem, ko je naša poslanska skupina zahtevala komisijo, kjer ima pa seveda tudi veliko težav za pridobivanjem dokumentacije. Mislim, da je vodi poslanka Jelka Godec. Tudi okrog žilnih opornic je bilo veliko, ja, v različnih cenah. Pri dobaviteljih, recimo klinični center v Mariboru ali pa Ljubljani ali pa kakšna druga zdravstvena ustanova, cene pa tudi dvakrat višje nekje kot drugje. To je tudi v isti državi, to je težko, ja, razumeti. Glejte, to je sistem javnega zdravstva, ki ga imamo, ne? A s tem se ne moramo pohvaliti. In tisti, ki zagovarjajo tako javno zdravstvo, a ne, so na napačni poti. Ker če bomo šli v monopol ene zavarovalnice, kot ima ministrica, pa je v planu, a ne, da bomo samo eno imeli obvezno zdravstveno zavarovalnico brez nadzora, da bo monopolna, a ne, bo stvar šla še na slabše. Ampak tudi že sedaj naša zavarovalnica ne nadzira, kaj plačuje. En segment, ja. Poglejte, noben od koncesionarjev, pa jih je v Sloveniji 1500, ni bil upleten v takšno afero. Zakaj? Zato, ker vsak koncesionar za tisti denar, ki ga dobi, in je seveda to, so majhna sredstva, mora racionalno delati. Delati mora pa dobro, ker če ne, nima klientele. A veste, po eni strani pacijenti odločajo, a ne, komu bo šli, s kom so zadovoljni z uslugo, a ne, a ga je, bom rekla, kot zdravnik, pošteno, bom rekla, do njega odnos, diagnostičen, preiskave in tako naprej. In tak zdravnik bo imel vedno delo, ker večina reklame je od ust do usta, ne, za zdravnike. Ampak mislim, da v medijih še ni bilo ene afere, ker ko korupcije ne moreš biti, ko si ti statusom samostojnega podjetnika, ko si ti statusom DOO-ja, a ne, in ker deluješ kot vse gospodarske družbe, se pravi, kot realni sektor. Medtem, ko to zdravstvo javno, a ne, pa deluje povsem drugače. Tukaj se avansno financira, ni nobenega nadzora nad kakovostjo, za ljudi vse dobro. Kdo je nadziral, kaj dela, bom rekla, posamezna inštitucija z javnim denarjem? In tukaj ne more biti poslovne skrivnosti. Če klinični center dobi maso denarja za to, a on lahko, a ima lahko tajno in poslovno skrivnost, nima statusa gospodarske družbe in ni na trgu za konkurenco, potem bi to veljalo. In se pravi, napaka našega zdravstva je ravno ta, da je zdravstvo še vedno socialistično in da nimamo delovanja usklajenega z evropskim pravnim redom. In to je ena ključnih točk tudi naše reforme, da zdravstvene ustanove morajo delovati skladno z evropskim pravnim redom, kar pomeni, da bodo se morale statusno preoblikovati v gospodarske družbe, sicer je posebnega pomena, posebne zakonodaje, posebnega nadzora, a ne? Posebnega nadzora, posebne zakonodaje, ampak vendarle na trgu morajo delovati po principu konkurence. Kdo pa bi nadziral? Ne, sodišče. To v enem, drugo pa plačnik. Glejte, se zavarovalnica, ki zbira denar, vendar mora vedeti ta denar, ki ga je zbrala in za svojega klienta pač dala nekomu, mora vedeti, kakšno uslugo je dobil. Ampak to se danes ne dogaja, ne? Danes se ne dogaja. In dokler bomo imeli sistem tak zavarovalniški, kot je danes, kjer se cene določajo na upravnem odboru oziroma ga določa vlada, cene zdravstvenih storitev, to ne more biti. Mi imamo totalno zgrešen sistem. Torej, tako delovanje javnih zavodov, ki se morajo preobraziti in med njimi mora začeti nastajati konkurenca. Potem pa bo recimo nekaj poslovna skrivnost. Danes pa noben javni zavod ne more imeti poslovne skrivnosti. A razumete? Ker je to javni denar, in mora povedati, kaj so s tem javnim denarjem naredili za dotičnega pacienta. In če bi stvar tako funkcionirala in bi mi imeli res menedžerje, ki imajo v svojih rokah platno in škarje, da bi kadre zbirali, da bi sistem vzpostavili kakovosti, ki danes tudi ni v vseh zavodih, se vidite, ne? Otroška srčna kirurgija, nevrološka klinika, gledajte, koliko afer v našem javnem zdravstvu. Ali pa in potem imate plin, ampak, ja, smrtno primirati, to je groza. Ko ampak pogledajte, to je sistem javnega zdravstva, ki ga tako nekateri zagovarjajo, ker gledajte, če bo inštitucije začele delovati na drugih zakonskih osnovah, ne, se treba spremeniti zakonodajo o teh javnih zavodih, ne, to bo velik zalogaj in tukaj smo brali dosto, tudi dosti od profesorjev uglednih in spravne in z ekonomske fakultete. Vse ljudje razmišljajo, ampak nihče jih noče povezati, da bi mi naredili korak naprej. A ne?
In to recimo je tudi stvar politike, če ima interese. Ne? Vse nihče nima vsega vedenja, pa ne razmišlja vedno absolutno prav. Ampak masa ljudi, ne, z različnih področji, pa bi bili dolžni, da se usedejo skupaj in naredijo nekaj boljšega. Kako pa lahko pridejo te različne zdravstvene ustanove, če govorimo o žilnih opornicah, kdo vsaj približno podobne cene, tudi v naši... samo z dobrim ali pa slabšim pogajalcem ali poenotenjem? Poglejte, mi imamo v Sloveniji združenje javnih zavodov. Tam noč so vsi direktori vseh bolnišnic in vseh zdravstvenih domov. Jaz kot zasebnik si predstavljam, ker mi koncesionarji si med seboj izmenjamo podatke. Ta oprema pri tem dobavitelju ima tako ceno. Pri unem smo fair drug do drugega, ne skrivamo. Zakaj se niso na teh svojih sestankih, ne vem kaj se pogovarjajo, zakaj niso oni o teh materialjih, a ne kako privarčevati v slovenskem zdravstvu. Njihova odgovornost do javnega denarja bi bila tudi ta, da začnejo na tem združenju te rešitve iskati. Ampak mi v naši reformi predvidevamo, da pravzaprav je tudi to dolžnost ministrstva, kjer bi mogla biti neka sicer neodvisna agencija, ki bi bila zbirek vseh materialov, vseh cen, ki so na trgu in v bistvu bi bilo treba izvajalcem servis izvajalcem, a ne? A ne? Da se ažurira stalno, kaj je na trgu, kakšne so cene, ampak potem tudi, kaj je tisti minimalni standard, ki ga plačnik zahteva, da se svojemu pacijentu ustavi. Recimo, ne? Kako kakovosten mora biti nek umetni kolk, neko umetno koleno, kako kakovostna mora biti žilna opornica. Ista kakovost pa približno ista cena. Ista cena, ne? Ne, pa zdaj seveda. Ne, ampak tega mi nimamo. Kaj je standard? In to zasebniki gledate. Seveda gledamo zadeve, in izmenjujemo tudi podatke. Se ukvarjate tudi, oziroma se obnašate tudi kot gospodarstveniki, ker morate preživeti. Glejte, ker če bi mi tako razsipno delali, kot dela klinični center, kjer se bo država pokrila. Glejte, izgube pokrije ustanovitelj ali lastnik in to je država. In to, kar so tako, ne vem, sploh levica, a ne, privatizacija, sploh ne razumejo koncepta konkurence, zdrave konkurence. Seveda, zdravstvo potrebuje poseben nadzor in posebno zakonodajo. A ne? Nad kakovostjo, nad izvedenim delom in tukaj je poklican prvi plačnik. In če se takole pokriva iz leta v leta zgubo, potem ostane malo denarja za res kvaliteten nakup, ne? Glejte, za dobre stvari. To je tako večplasten problem. Res je, da Slovenija... Če smo tudi že tehnično podhranjeni. Ne? Glejte, Slovenija dejansko namenja relativno malo denarja za zdravstvo. Ne? Neposredno vsak od nas plačuje 6,2-6,3% od plače, pa delodajalec. A ne? Pa s tem, kar imamo dodatna, dopolnilna zavarovanja in kar še žepa plačamo, ne? Mi dajemo približno 8,2% BDP za zdravstvo. Recimo Avstrija ga da 11,5. Ne? Radi se primerjamo z Avstrijo. Seveda, ali pa z Nemčijo. Ne? Torej, mi dejansko namenjamo manj denarja v deležu, a ne BDP-ja, kot bolj razvite države, ne? Ampak še s tem denarjem, kako ravnamo, ker pa odkrivajo vsa ta koruptivna dejanja. Ampak če bi mi šli še za nazaj gledati, ne? Glejte, samo gradnja onkološkega inštituta, pa to je neuzdržno, da so se sklepali anekse na anekse na anekse, da so se recimo neka gradnja, da se je tako podražila. Če bi mi šli raziskati zdravstvo za 25 let nazaj, mislim, da bi to zelo bolela glava. Ne? Tako da jaz se čudim... No, pa se mi nekaj začnemo raziskovati, ampak nikoli ne režiščemo. Nikoli ni skoraj da epiloga. Ja, to je pa problem sodstva, ne? To je pa drug tam problem. Tam se pa potem ustavi. Seveda. Ne vem, zakaj? Zato, ker se naleti na omrežja, gospodarska, glejte, politična, glejte, zdravstvena. Jaz mislim, da smo dejansko podtalno zelo skorumpirana država, a ne, da niti vsega ne vemo in glejte, jaz se na sodstvo ne spoznam, samo kar poslušamo v medijih, ne, je dejansko, da prav tudi tam, a ne, svojega dela ne opravljajo kakovostno, ažurno, ne bomo vseh teh afer, ki so tudi v medijih. Torej, pravzaprav mora biti človek kar žalosten, ko gleda Slovenijo, tako lepo deželo, a ne, pa kaj so te ljudje, ki so bi bili odgovorni in jo vodijo, kaj so s to državico naredili. In na koncu, a ne, državljan sploh ni več pomemben. Pa kamarkoli greste, ali v zdravstvo, ali v sodstvo, ne, človek, posameznik ni več pomemben.
Ste optimistka, kar se tega tiče? Lahko to spremenijo samo naslednje volitve, če bo prišla recimo vaša opcija na oblast? Glejte, ene volitve pa ena nova vlada, ki ima dober program in mi ga že imamo pripravljenega. Na zadnjem posvetu smo seveda še neke stvari zelo izpostavili. Kot veste, smo imeli prejšnjo soboto posvet in svet stranke. Bil je zelo, zelo deloven in smo šli vsi z dobrimi občutki iz tega posveta. Kaj so tiste težišče, ki jih pa dejansko more naslednja vlada, če bomo imeli priložnosti takoj, a ne začeti ukrepati, ne pa, da si bomo analiza WHO, a ne naročali, pa ne vem koga, pa bomo potem tudi drugi plačali, potem izplačali in potem v drugi polovici mandata, a ne začeli spreminjati zakonodajo. Mislim, to je neverjetno. To je že nenapisano pravilo. Če ampak, v prvi polovici mandata ne začneš z reformami, jih potem tudi v drugi polovici. Glejte, mene žalosti samo, da Slovenska demokratska stranka ni dobila 2008 priložnosti, da bi dokončala 8-letni mandata. Ne? Ker takrat bi bilo pa v bistvu za Slovenijo bistveno drugače, saj za področje zdravstva lahko rečem, takrat že minister Bručan vso krovno zakonodajo, se pravi spremembe zavarovalniškega sistema oziroma zakona o zdravstvenem zavarovanju, potem za dolgotrajno oskrbo. Jaz sem se nedavno tega z njim pogovarjala, ne? On je imel, v bistvu so stvari bile pripravljene, potem se jih je potlačilo v predale in vse naslednje vlade so to pustile v predalih. Vse ideje, ki so bile, a ne, pa zakonodaja pripravljena, je ponikla. In zdaj se komaj vleče ven, recimo zakon o dolgotrajni oskrbi. Nihče ne razmišlja o kadrih, o financah, ki jih bomo mi potrebovali v naslednjih 15 letih, ker imamo tako slabo demografsko sliko. Pa poglejte, pa tukaj rabimo sodelovanje ključnih deležnikov, da naredimo strategijo. Finance, kadri, sistem, tega nimamo. In to v bistvu v tem času, ko nas neprestano Evropska komisija opozarja in se ne dogaja nič. Ne. Torej, jaz se bojim, da je toliko problema na vseh segmentih, da tudi če bomo dobili na naslednjih volitvah mandata, ne, da pravzaprav 4-letni mandat bomo komaj začeli popravljati, kar so zdaj od leta 2008 vse sfižili. Ne. Res da je bila kriza, ampak vse vlade po letu 2008 niso imele pravih odgovorov. Glede na to, da vodite odbor za zdravstvo pri SDS-u, če pride do vlade, ki bi jo oblikovala vaša stranka, to hkrati pomeni tudi, da ste ena izmed kar verjetnih kandidatk za zdravstveno ministrico? No, glejte, nekaj je delo in predlogi in ukvarjanje se z neko problematiko. Se verjetno vodite široko skupino. Ne? Ja, seveda. To je v bistvu, to so bivši ministri vključeni, potem zavarovalničari, ekonomisti, pravniki, veliko je zdravnikov, ljudi, ki so vpeti v sam sistem trenutni. Ne? Tako da jaz mislim, da imamo dober program. Seveda, treba je dobiti priložnost, glejte, vsaka vlada je stvar potem neke koalicijske pogodbe, tam se delijo resori, ampak jaz mislim, da naš predsednik ima zelo resne namene, da je to ključna prioriteta, vsaj tako mi je na zadnjem posvetu rekel, zdravstvo je ključna prioriteta naše naslednje vlade. Poleg gospodarstva seveda in vsega ostalega, ne, se je dela dovolj, ampak jaz sem se enkrat pohecala, ko so me povabili, da prevzamem ta odbor, da zdravstvena reforma in zdravstvo je lahko samo tako dobro, kot je ta problem, bom rekla, blizu mandatarju. Če je njemu to prioriteta in Janezu Janši to je prioriteta, potem se lahko kaj premakne. Ja. Seveda so pa to stvari potem koalicijskih pogodb, pa ne, kako se resori delijo. Nikoli ni samo ena stranka tista, seveda, ki je v vladi. Ne? No, če bi Slovenska demokratska stranka dobila 51% ne, na slednjih volitvah, potem pa verjetno bi me povabili, da prevzamem neko tako vlogo. No, ko se midva dogovarjava za intervju, se kar precej usklajujeva okrog ur, ker ste kar precej vpeti še v delo zdravnice, počasi se pa vendarle bliža čas, ko pokoj, se boste upokojili, pa boste še vedno delali kot zdravnica, kako glejte, še kje razmišljate o tem? Glejte, prednostno sem zdravnik, ki svoje delo z res veseljem opravljam, s predanostjo. Če bi bil klic, Helix, ne? Tako, jaz sem koncesionar že 18. leto v Zasavju, delamo širšo internistiko,
verjetno samo v tem okolju. Dost me ljudi pozna, ker nas dost ljudi zasavja, pa tudi širše obišče. Ampak nekdo mi je rekel, veš, ne boš pa mogla počas razmišljati, ne, a je to največ, kar si ti naredila za slovenskega pacijenta, ne, ali ni neka pozicija, ki se nakazuje, da bi jo lahko nekoč, ne, bila pomembna, a ni to tisto več, kar ti lahko narediš za. Potem sem o tem razmišljala in se seveda razmišljaš, kako bi stvari reševal in seveda imamo rešitve, če bo potrebno, kdaj tudi narediti ta korak. Ste pripravili tudi ta resor? Ja, mislim, glejte, to je stvar, smo rekli, nekje, mogoče, kdaj. Ampak ja, človek mora razmišljati, kako boš pa stvari doma uredil in tukaj imamo rešitve. No, ker... Ker vedno, veste, bila sem kandidat za državnozborske, za županjo in tudi 2014. Vedno so rekli, ne, se bi bila fajn kandidat, ampak te imamo rajš kot zdravnika. Vedno so mi bolili se. Če se boste pa upokojili, ne? Ja, potem pa namesto, da uživaš pokoj, pa mogoče lahko še iz svojega znanja in svoje energije še kaj narediš dobrega. Če to kupo pokojitvi še lahko upravljate zdravniško dejavnost? Ja, mislim, da koliko je za vse upokojence. Ja, mislim, da je koliko 60 ur mesečno. Zdaj, ta vaš medicinski center dobro deluje. In v... Lahko nekaj povem, ne? Seveda dobro delujemo, ampak v času krize in kjer je zavod zniževal sredstva za storitve, se je pokazalo, da s tem preprosto ne moramo preživeti. Zato, ker vidite, da javne zavode financira dodatno ustanovitelj za opremo, za izgradno prostorov. Vos pa ne. Mi ne. Mi smo dobimo za storitev enako plačilo kot nek javni izvajalec, se pravi kot nek zdravstveni dom ali bolnišnica, s tem, da moramo pa poskrbeti za infrastrukturo in tukaj, če hočemo to, moramo pa delati več. Zato trdim, da vsi koncesionari delamo več in bolj trdo in jaz vam lahko povem, ni nobena neznanka, tudi na IPS-u je pregledno, mi moramo zaslužiti okrog 20% na trgu, da lahko zdržujemo pozitivno ničlo, da lahko nabavljamo opremo. Kako pa to lahko zaslužite? Samoplačniki. Seveda morate biti pa dobri, da samoplačniki pridejo, ne? Glejte, to je stvar trga. To, kar ste predejali. Ampak treba tudi še druge dejavnosti poiskati, kjer mogoče ne počnem ravno to jaz, ampak moji sodelavci. Treba je pač zaslužiti na trgu, da lahko preživimo in da poslujemo. In ta sistem trenutno kot je, tudi financiranje, zato pa so javni zavodi, imajo slabo opremo, so v izgubah, investicij praktično pomembnih v opremo v teh letih krize, zadnja leta ni bilo, torej to se mora spremeniti. Zdravstvo je absolutno podhranjeno, odvzetih je bilo nekaj 100 milijonov evrov na ta način in je absolutno podhranjeno. No, prej sem želel še nekaj povedati, ko smo v prejšnji oddaji Pogled gostili Janeza Vidmarja, našega lastnika, podjetnika, že 50 let, in ko je razmišljal, kdo so ministri, kdo so poslanci, je sam dejal premalo takih, ki niso odvisni od tistega svojega dela, da so si že nekaj v življenju ustvarili. Torej, tudi vi ste si ustvarili prvič neko svoje ime kot podjetnica na zdravstvenem področju. Na nek način boste takrat že tudi upokojeni, torej ne boste odvisni od politike, pa s tem, moram biti poslušna, da bom še naslednje obdobje lahko politik. Ja, gledajte, če gledate tele naše poslance, pa širše, ne. Vsi se borijo še za drugi mandat. Ne, kar ne samo za drugi mandat. Menjajo stranke, kjer imajo možnost, da pridejo na, pogledajte, takih poslancev, ki so 3-4, imamo kar nekaj aktualnih, no, ki so 3-4 stranke zamenjali samo, da so v parlamentu. Bojim se, da ne znajo ne svojimi rokami, ne svojo glavo zaslužiti kruh nekje v realnem sektorju. In to drenjanje, da se pride na kandidacijske liste, je seveda nekje zelo hudo. To so tudi nagrade za svoje ljudi, recimo, sploh to vidimo v levi opciji, kako se nagrajuje. Če danes pogledate SMC, jaz ne vem, če znate vi vse poslance našteti, jaz jih ne znam. In ne vem, kako so te ljudje služili svoj kruh do zdaj, preden so prišli. Jaz se mogoče spomnim 5 poslancev aktualne vladajoče stranke SMC. Kaj so to za eni ljudje? Poleg tega, da imate, mene najbolj moti to, v redu, človek ima neko prepričanje. Jaz sem po duši
a ne desna opcija. Lejte, jaz spoštujem ljudi, ki imajo neko prepričanje in to realno živijo. Recimo od enih združene levice, od teh poslancev, jaz pričakujem, da bi glede na to, kaj govorijo, si zadržali minimalno plačo, vse ostalo bi dali pa med ljudi, med begunce, med vse to. Razumete? Niso verodostojni, dobijo svojo plačo, nagrado, potem pa živijo, ne? Potem pa kar postane bobrčki, bom rekla. To kar ustreza, ne? Niso verodostojni. Ker če bi ena levica bila meni verodostojna, potem bi rekla, ok, jaz sem z te opcije, jaz potiram to, bom probo z minimalno plačo. To bi pa mene prepričalo, ne? A ne? Pa recimo, ko govorijo pa imigranti pa podpirati, ja, povejte, a ste jih vzeli na dom, dve, tri družini, a ne? Koliko podpirate, koliko od svojega zaslužka na tej poziciji date vi za tisto, kar zagovarjate, ne? Ne? A čakate v vrsti za pregled, a čakate v čakalnici za pregled, ali grete preko vrste na zadnjih vratih? To bi jaz vsakogar vprašala. Tako da tukaj je toliko licemerstva, dvoličnosti, da me ne prepričajo mnogo kateri, ki je danes v parlamentu, me ne prepriča. Omenili ste humanitarnost, pa mimo grede. Kako ste pa vi kaj s humanitarnostjo? No, zdaj bi tukaj mogoče, če mi date priložnost, naša svetniška skupina, jaz sem zdaj drugi mandat svetnica. To je bila svet v Trbovljah. Ja, in ena od, bom rekla, konstant naše svetniške skupine je, da se tem nagradam, ki jih zaslužimo na občinskih sejah, v bistvu gre v dobrodelne namene. Praktično, odkar je ta svetniška skupina v prejšnjem mandatu, nas je bilo 5, zdaj 6. Tako da podpiramo, glejte, podpiramo društva, to konkretno tudi lahko kot podjetnika, ne, imaš nek bidže, s katerim razpolagaš in ga vsako leto nameniš, pač glede na to, kakor davčni urad to dovoljuje, ne, tako da to pogledno, redno. Pa tudi kot svetniška skupina, pa mislim, da je to ena tudi od naših prepoznavnih. Mi smo preko Karitasa vedno s temi dobrodelnimi akcijami, pred šolo, potem družine, letovanja smo tudi za družine, bom rekla, sfinancirali. Tako da ja, to je tudi ena od značilnosti naše svetniške skupine. Niste odvisni od tiste sejnine? Ne, ne, tista sejnina gre za druge namene. Morate jo prijeti, lahko jo podate potem. Lahko in jo tudi damo. Ja, na teh zadnjih občinskih volitvah je vaša stranka SDS dosegla doslej največji uspeh. Ja. Imate 6 občinskih svetnikov, županom pač niste uspeli, vaš kandidat je bil Borut Doranc, zmagala je takrat v drugem krogu Jasna Gabrič, aktualna županja. Vas je takrat tisti izid, ne glede na glede na ostale izide na prejšnjih volitvah, preseneti v pozitivnem, mogoče v negativnem smislu? Mi smo bili prej razočarani. Namreč mi se ocenjujemo, tisti, ki smo kandidirali vključno z našim Borutom, da smo ljudje iz dela, iz prakse in da delamo za občana. Ko smo gledali kompetence posameznikov, ne, če to pogledate, sploh našega Boruta Dolanca, ki je zelo uspešno vodil Spektr, kako se v tem času, bom rekla, Spektr gradil, obnavljal stanovanja, v bistvu imel zelo pozitivno poslovanje. Ne. V bistvu on se je izkazal, da zna stvari urejati in tudi zdaj na tem delovnem mestu, ne, je izredno, bom rekla, uspešen. A ne, in da potem pač občani izberejo, kar jim je ljubše, ne, da v bistvu prej izberejo nekoga z lepo retoriko, kot nekoga, ki se je izkazal že z nekim trdim delom, bom rekla, v gospodarstvu. To smo bili malo presenečeni, ampak to je značilno za Slovenijo, da se ljudje tako odločajo bolj po tem, kaj nekdo obljublja, ne pa kaj je nekdo pokazal. Tako, kot ste prej rekel, ne? Jaz mislim, da bi se človek mogel v svojem življenju prej izkazati z delom, biti uspešen, moral znati pokazati, kaj je ustvaril, potem pa bi lahko kandidiral za neko tako funkcijo. Tudi recimo v veliko evropskih državah je, bom rekla, župansko mesto častna funkcija. Ne? Ko je nekdo v bistvu v dozorelem življenjskem obdobju nekaj dokazal, je to častna funkcija. Ne, no, ne pa to funkcija pa za plačo. Pri nas je pa zakonodaja tudi tako zapletena, da že kakšen podjetnik skoraj da ne more biti občinski svetnik, ne, ker je takoj protikorupcijska klauzula. Je že prej
preden pride do kakšne korupcije, obsoje na koruptivnega politika. Ne? Ja. Tako da marsikaj bi bilo treba spremeniti tudi pri zakonodaji. Naprimer, nek podjetnik je lahko evropski poslanec neke druge države, pri nas pa ne. Ne? Ja, no, to je, bom rekla, to je naša demokracija, ki je zelo mlada in rabi še veliko sprememb. Že prej nekoga označimo za lopova, preden sploh ne, ne. No, glejte, tukaj pa ima Slovenija veliko dela za opraviti, ne? Razkriti bančno luknjo, ne? To je en tak zalogaj, tukaj je treba iskati lopove. Tukaj je treba iskati. Tu smo pa prešibki. Tukaj je treba, ja, tukaj je pa sistem nastavljen tako, a ne, da služi tem ljudem. Sej, čeprav zakonodaja... vaš poslanec, Manže Logar, kar se tega tiče pri preiskavi teh anomalij v Novi Ljubljanski banki, je pa precej uspešen, kljub vsem polenom, ki mu jih inštitucije omečejo. Vprašanje pa, kakšen bo rezultat. Epilog, potem, ne? Ne, se to pa manjka. To pa manjka potem, da sodstvo naredi ta svoje. To pa je problem. Greva še nazaj na občinsko politiko. Kako ste zadovoljni z delovanjem? 6 občinskih svetnikov imate od 27. To je sicer največ doslej, ampak še vedno ne toliko, da bi lahko karkoli vi spremenili. Kako gledate na delovanje? Glejte, pač opozicije, ne, lahko samo spremljaš delovanje pozicije, torej županje in, bom rekla, njene koalicije. Ne. In tukaj opozarjamo na tisto, kar ni dobro, kar ni v redu. Iz naših vrst je šlo ogromno pobud, ki so pomembne tudi za občane, tako da tukaj se je nekaj stvari uredilo, spremenilo in smo zadovoljni. V hecu sem rekla naši županje, da pa sem vesela, da počasi se pa že moj volilni program za županje 2020 uresničuje. Ne? No, nekatere, jasno, sej ni tako težko videti, kaj to mesto potrebuje, kar se tiče infrastrukture. Ne? Ampak žal pa ni ukrepov, ne, da bi se gospodarska situacija izboljšala. Ne. Lahko recimo bi županja ponudila nižjo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, dokler je še ta možnost bila, ampak plačujemo dost visoko. Ne. Lahko bi rekla za nove podjetnike, je ni 3 leta, pa recimo takšnega ukrepa ni naredila. Brezposelnost je še vedno med najvišjimi. A ne. Ni še vedno nič izboljšav na neki infrastrukturi, ni izgledov, da se bo dogodila tretja os, kar bi bilo za nas zelo pomembno. Ne. So neki zametki dobrih podjetij, ampak to je nekaj 10 delovnih mest. Ne. Mi bi pričakovali, verjetno bi Trbovlje potrebovalo 1000 novih delovnih mest. Ampak pač, župana bi lahko ustvarjala pogoje, ampak zaenkrat je, mislim, da je ni lahko tudi zdaj, ko so te povprečnine nizke, a ne. Ko država, sploh SMC, a ne, nima posluha za župane, kar pa je logično, se iz njihovi vrstni niti enega župana v Sloveniji. Ne. Torej, zakaj bi imeli posluh za probleme lokalnih skupnostih in županov, če pa sami nima niti enega župana. Ne. Tako da je to kar razumljiva politika, da ni posluha. Ne. Kar je v Trbovlja žgočega, se mi zdi pa seveda tudi zdravstvo, primarno zdravstvo, a ne, tukaj so hudi problemi, delovanje urgentnega centra, to je tudi v povezavi z državo, z ministrstvom, ki ni poskrbelo za kadre. A ne. Glejte, urgentni centri so se dogodili, ker so bila to evropska sredstva, ker je bil datum določen, dokdaj morajo funkcionirati urgentni centri. Evropski denar se je pobral, naredilo se 10 urgentnih centrov, ampak nihče ni planiral usporedno kadre. In so danes hude težave, a ne, ker ni zdravnikov in tisti, ki tam delujejo, so že obstoječi po oddelkih, a ne, in so dodatno obremenjeni. Ne. To je težko razumeti. Ni zdravnikov, po drugi strani je pa kar nekaj zdravnikov, ki nimajo dela, ki so brezposelni. Kako, nočejo priti v Zasavje, kako je s tem? Glejte, tukaj je bil ta, bom rekla, ZUJF, ne, je veliko naredil, ker ni bilo zaposlovanja oziroma je bilo treba zaposlovanje za 1% vsako leto znižati in z tega naslova ni bilo zaposlovanja. Ne. Ampak po drugi strani pa slišimo o velikih zavodih, kot je bil klinični center, se je pa v administraciji in upravljanju zaposlovalo, zdravnikov se pa ni zaposlovalo. Ne. Se pravi, spet neka slaba zdravstvena politika, sploh ne management, ne, ker dober management, ker nosilec dejavnosti je zdravnik.
Na zdravnika se veže cela ekipa. In če ni zdravnika, potem ni ekipe in ni dejavnosti. A ne? Tako da to je toliko anomalij. Tako da zdravniki pa tudi ne, zelo radi, a ne, iščejo akademsko pot. Ne, ne bi se zaposlili kjerkoli. Ne. Svoj čas, veliko let nazaj, je bilo seveda, da smo morali vsi takoj po diplomi zavzeti mesto sekundarja in smo delali ali v bolnišnicah, ali smo pač delali v zdravstvenih domovih. Ne. Danes se pa čaka na specializacijo. Torej, mogoče tudi tukaj treba en korak storiti nazaj, bliže tistemu, kar smo nekoč imeli, a ne, da se zakonodaja spremeni, da pač zdravnik ne more biti na zavodu, gre delati. Ima tam plačo, potem pa čaka na specializacijo. Ne pa, da danes čaka na zavodu in dobi tam tisto boga ime, a ne, je visoko kvalificiran, država je v njegovo izobraževanje ogromno vložila, potem pa on čaka na zavodu, da bo točno neko določiti. V bistvu to je tudi narobe sedanje zakonodaje. Ne. To bi bilo tudi potrebno spremeniti. Ker je pa neumnost ob takšnem primanjkljaju zdravnikov, da so na zavodu za poslovanje. Ampak to je tudi do neke mere njihova diskrecijska pravica. Na nekaterih zdravstvenih zavodih pa iščejo zdravnika, pa jih ga ne dobijo. Ja, glejte, ampak poglejte, nekdo, ki je doma v Ljubljani ali v Mariboru, ali pa ne vem, v Gorici, so tudi vezani na svoj kraj, na tisto infrastrukturo. Ne? Zakaj bi šel nekdo, ne vem, delati v Zgornjo Kungoto, če pa lahko ali pa ima izglede, da bo čez 3 mesece v kliničnem centru dobil mesto specializanta in bo lahko začrtal svojo akademsko pot. Tukaj je tudi zakonodajo, mislim, da treba mečkan spremeniti. Ne? Kako ste pa kje zadovoljni z vodenjem bolnišnice v Trbovljah? Že kar nekaj let jo mislim, vodi, recimo, bolnišnica deloholik, lahko rečemo. Ne? Trbovljska bolnišnica, ne vem, če je sploh, da je bila v izgubah, mislim, da imajo dobro vodstvo, da se bolnišnica lepo razvija. Nikakor ni nujno, da je vodja bolnišnice, recimo zdravnik. V tem primeru ni, je ekonomist, kakoliko. Ja, ampak je strokovni direktor. Je pa, ne? Ja, strokovni direktor. Pa mora ne? Biti, ne? Po zakonodaji. Ne? Mora biti, ampak v razvitem svetu je preobrneno, ne? Da je nosilec ali pa šef, profesor ali pa nek akademik v neki kliniki. Nikjer ne boste videli direktorja klinike, če greste pa zdaj le pogledati, kar nekaj klinik, kdo je, recimo po Avstriji, po Nemčiji, pete pogledati, vedno je tam profesor, doktor. Zdravnik. Zdravnik. Potem pa ima ekipo. Ne? Pri nas v kliničnem centru v Ljubljani, jaz sem takrat tvitnil, ko je bil zbran, lahko rečem, kar precej neizkušen podjetnik, tudi ni kakšno veliko firmo prej vodil, ja. Sploh tudi ni zdravnik. In sem tvitnil, da bi bilo mogoče pa boljše, ne, kakšnega... Glejte, ne more... Glejte, medicina je specifična. A si predstavljate, da bi bil minister za pravosodje, ne vem, zgodovinar? Ali pa, ne vem, kaj rečem... Ali pa mogoče zdravnik, ne? Ja, glejte, vse to je logično. Ali pa, a si predstavljate... To je ravno, recimo, ali pa, da bi, ne vem, minister za notranje zadeve, ne, recimo, da bi bil, dobro, tam že ni toliko specifično, ker je veliko teh polj. Ampak ravno pravosodje pa zdravstvo, ne, si pa ne moramo predstavljati, ne, da bi, recimo, ne vem, ali pa vodja sodišča, da bi bil ekonomist. Ne. Ne more biti, mora biti sodnik. Ne. V bistvu, tam, ki je stroka ključna, tam mora biti na prvem mestu zato, da razvija programe, ker on to pozna. A veste, ekonomist bo vedno gledal vse skozi denar menedžera, ne? Ampak seveda nekdo, ki ve, kam se mora stroka razvijati, rabi pa seveda dobre pravne svetovalce in ekonomiste, da to zdrži. Ampak jaz sem prepričana, da bi pa vseeno zdravstvene inštitucije, sploh pa tako pomembne, kot so bolnišnice, klinike, mora voditi zdravnik. To imamo mi anomalijo in to je pač težnja politike, da nekako, bom rekla, razvrednoti, bom rekla, to stroko. Jaz mislim, da je veliko ukrepov trenutne politike, zadnje leta, da se razvrednoti ta stroka, a ne, da se jo utiša. A ne. In to bo, mislim, da če bomo hoteli razvoj, da se bo klinike razvijale, da bo nek napredek v slovenski medicini, potem absolutno more biti vodja inštitucije na prvem mestu zdravnik, pač profesor na kliničnem centru Maribor Ljubljana, mora biti zdravnik, ki ve, kam se bo njegova ustanova razvijala. Potem je tu gospa Marina Varović neka izjema, ki gre, kljub temu zna, očitno prisluhniti tudi te zdravstvene stroke. Ampak ona je, bom rekla, infrastrukturo, kakor jaz vidim, ne, zelo uspešno razvijala. Bolnišnica se razvija, standard za paciente se razvija.
verjetno pa ima posluh za svoje strokovne svetovalce, za strokovnega direktorja, da se razvijajo. Zdaj jaz ne poznam točno bolnišnico, v katero smer se razvija, ampak mislim, kakor mi lahko zunanji ocenjujemo. Še je tu. Ja, gospa dela, ne, se je bila tudi za svoje delo in prizadevnost nagrajena z častno občanko mesta Trbovlje. To pa vi vodite to komisijo? Ne, svoj čas sem jo, ampak v tem mandatu ne. Ampak vse to so predlogi občanov in če so dobro opredeljeni. Ja, tako da. Ampak slišim, da se gospe mandat tudi izteka, ne, in potem bomo videli, kaj bo. Mlad kader, a ne, mogoče je en res dober menedžer. Čeprav bolnišnica Trbovlje, mislim, da se razvija v eno smer, sploh, kar se tiče žilnih boleznih, ne, slišimo, da so tukaj kar en center postali za žilno patologijo v povezavi dveh oddelkov, kar je pa tudi prav za v bodoče. Jaz mislim, da bi se morale manjše bolnišnice zelo specializirati za neko področje in da so tam top in da v bistvu klientela iz Slovenije in tudi iz tujine prihaja tja. Torej, to, kar imamo danes, te oske pa splošne bolnišnice, mislim, da je to preživeto, ne? In da to, kar se dogaja recimo v tej manjši bolnišnici, da so se usmerili v to žilno patologijo ali pa recimo na neko drugo področje v kirurgiji, a ne? da je to v bodoče za razvijati. No, v teh dneh poteka tudi, ali pa je, 25 let, odkar so nas prve države, pomembne države, takrat Evropske unije priznale. Kako gledate na prehojeno pot Slovenije v teh 25, 26 letih? Ja, kar nekaj grenkobe je, ne. Pričakovali smo več. Ko se oziramo po tistih, ki jim zdaj gledamo še v hrbet ali pa v rep, ne, pričakovali smo več. Več demokracije, več blagostanja za slovenskega državljana. Glejte, kje smo pristali. Ne? Mi pristajamo za višegrajsko skupino. Prehitevajo nas Čehi, Slovaki, Estonci. A ne? Mi smo zaprti in imamo fobije. Vsi se trkajo potem. Ta socializem nam je ostal globoko zakoreninjen in se ga nismo. In so te bojazni lastninjanja in jasnih lastnikov in dobrih gospodarjev, a ne, preveč je te ideologije ta stare. Ne? Če pogledate Rogaška Slatina, pogledajte, a ne, mislim, da so Irci kupili, pogledajte, s kakšnimi dobički posluje. Žal mi je, da se za delavca ni veliko spremenilo, da imajo še vedno te minimalne plače, ampak to je pa stvar sindikatov, ki so še vedno, bom rekla, orodje levice in žal ne delajo tisto, kar bi mogli. Ne? Ker imamo tako slabo in mizerno minimalno plačo, je pa zelo slab izkaz za delo sindikatov. Ali pa tako slabe pokojnine, ne? To pa še sploh drugo, ne? Torej, če bi bili jasni lastniki, če ne bi bilo korupcije, če ne bi bilo kraje, če ne bi bili lastniki, tisti, ki so se pri nas polastljeni podjetju, tako lakomni, a ne? Se tih primerov imamo samo v Zasavju, ko so tiste lastninske certifikate za drobiž pokupili, postali večinski lastniki, potem pa razprodali podjetja za denarje in potem končali svojo kariero, si gradili vile, a ne? Tega imamo tudi v Zasavju dosti. V bistvu človeška lakomnost je neizmerna, to v bistvu človeka lahko žalosti, ne? Nič pa ni narobe, če je lastnik, kot recimo gospod Boscarol. Poglejte firme, ki so uspešne, ne? In ali pa recimo Endevesoft v Trbovljah, ne? Mlada firma in poglejte tudi, kakšen socialni kapitalizem je to postal, ne? Delavce nagrajuje z, v bistvu, bolj ko so uspešni, večja nagrada za delavce in tudi jim ponuja solastništvo. Ampak tudi jim ponuja solastništvo. To je nek moderni kapitalizem za to noto socialnosti. Ne? In to imajo skandinavske države in to bi bil smisel razvoja Slovenije. To bi lahko imeli tudi mi. In to bi, in v bistvu, da bi mogel biti razvoj podjetništva v to smer. Jasno lastništvo, odgovorne menedžerje in nagrada delavca, da je soudeležen pri uspehu svoje firme. Ne pa to, kar smo imeli, ta pogreb velikih podjetij, ko so zaradi lakomnosti se nekateri tudi z ustrezno zakonodaje, ki je bila, a ne, lahko najemali kredite, kupovali certifikate. Ni na roke pisano, ne? Glejte, to je tisto, kar nas žalosti. Ne? Te zgodbe, pa da mogoče takrat, da smo bili naivni, ne, da nismo vedeli, kaj te, to je moje osebno videnje, kaj te certifikati pomenijo. Vsi skupaj, ne, je to narodno bogatstvo.
pa so ga za drobiž ljudje razvrčkali. Se pravi, spet tista majhna lakomnost, ne, potem pa tista velika lakomnost. To je naš pogreb. Ne. Še bo priložnost, da kakšno rečeva v tem studiu, zato ker pa hvala lepa, da ste se oglasili, pa dobrodošli še. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam za pozornost in srečno.